Buongiorno a tutti sul Tre Confini. Guten Tag. Lendrik. Lepos drev sem skupaj, tudi v imenu občine Kranjska Gora in seveda tudi v mojem imenu. Jaz vas pozdravljam že 36-tič na Tromaji in lep dogodek v počastitev prijateljstva od takrat, ko so meje še obstajale tukaj na Tromaji in ko je bilo težko narediti tako srečanje, vendar zdaj je to prešlo v tradicijo. Družijo nas skupni interesi, skupne turistične ponudbe, skupne zgodbe, gasilske, gospodarske, tako da sodelujemo izredno dobro. Povezujejo nas tudi nesreče in prav tako, kot je rekel pred mano konsiliere Della Meja, letos tako Avstrijce kot Italijane pestijo naravne nesreče. Kraj Afric, Amze, 20 km od naše meje je bil poplavljen pred enim tednom in od 60 hiš je 40 hiš odneslo, tako da imajo izredno veliko akcijo obsežno zbiranja pomoči in Italijani zbirajo pomoč za potres. V srednji Italiji imamo nameščene škatlice oziroma pušce na italijanski, slovenski in avstrijski strani, tako da bi vse ljudi z dobre volje povabil, da mogoče kakšen evro prispevajo tudi v ta namen. Jaz mislim, da letos kljub temu, da smo že Slovenci dobro odnesli, bomo solidarni z našimi prijatelji čez mejo. Tukaj pozdravljam gospoda Kesslerja, gospoda Della Meja in vse vas ljudi dobre volje tukaj na Tromaji, ki smo se danes zbrali v takem številu. Lep pozdrav in dobro se mojte še cel dan. Hvala.